Zdaj te bo postavljeno veliko vprašanje. Ne vem, če vam bo kdo pozitivno odgovoril na njih. Ravno zato, ker smo slišali precej takih kritik, ne, da si niso ljudje tako predstavljali. No, mislim, da smo po svoje tudi sami krivi, da je, kot je. Zakaj? Da se pač nismo pametno obnašali. Že, ampak podobni ljudje, oziroma nekateri celo isti ljudje, so še vedno v politiki tisti, ko so bili pred 25 leti. Leto. Že leta 91 smo se v Demosu razhajali, 92, da ga še bolj. Torej, rezultat pa imamo. Torej, kriva politika. Tako je. Tak, samo še eno vprašanje, mogoče, gospod Oman, kaj je šlo na robe, da nimamo normalne strankarske strukture? Kaj je šlo na robe, da nimamo normalne strankarske strukture po 25 letih? Da imamo vsako leto nove stranke, pa razpadajo stare stranke? Ja, jaz močno dvomim, da je tole, kar imamo zdaj, pod firmo SNC nova stranka. Samo novega... Novo maskoto ima. Pa kde se bo pa normaliziral ta prostor, čez 25 let, da bo imeli neko konzervativno in liberalno opcijo? Ljudje iščejo novega preroka. Ne iščejo stranko stabilno. Ne. Ha, čakajo.